cannot play. Jojo, Blaž, živo pozdravljen, kako si, kako gre zadnjič fuzbal, danes basket, si pripravljen za del? Normalno, da sem čakal cel teden na tole. Tudi v NBA se je nabralo ogromno topik, ki jih je potrebno obdelati zdaj po tej nekaj tedenski pauzi, ki smo si jo vzeli. Ampak danes sva rekla, da bo obdelala predvsem oziroma samo Dallas, naredila nek napovednik za naslednjo sezono. Ekipa je zdaj verjetno že dokončno sestavljena. Gorana Dragiča tam, kot kaže, ne bo, vsaj še do februarja, morda pride do kakšne menjave kasneje. Ja, tem se je res nabralo ogromno, pa preden zagrizava v to kislo jaboko ali pa sladko, zdaj ne vem, kodisno, kako dojemamo situacijo v Dallasu. Bi samo prosil poslušalce, če lahko všečkajo tale YouTube posnetek oziroma ga všečkajo, kjerkoli nas pa že poslušajo, in pa tudi, da se naročijo na naš YouTube kanal oziroma se naročijo na naš podcast, kjerkoli pa že nas poslušajo, Spotify, Google Podcast, iTunes, SoundCloud, kjerkoli že. Hvala za vsako naročnino in na YouTube tudi ne pozabite klikniti tistega zvončka, in pa če imate kakšen komentar, pustite ga, z veseljem preberemo in udarimo kakšno debato z vami. Zdaj, ker je ta formalni del mimo, zdaj pa ja, kislo ali sladko jabolko, kako bi okategoriziral to temo? Ja, dobro vprašanje, pa glede na to, kako sem bentil pred začetkom snemanja tega podcasta, ja, verjetno že poznaš moj odgovor, ampak preden res zagrizel v to jaboko, bi jaz sam še na hitro poslušalce zaprosil, da na teh drugih platformah, kjer so na voljo ocene, če lahko tudi to pustijo tam, še posebej na iTunes, jih bomo zelo hvaležni, če nam pustite 5 zvezdic in pa komentar, tako kot je Blaž že omenil. Kislo, Blaž, kislo. Zelo kislo je tole jaboko. Čeprav na koncu mislim, da lahko ima Dallas uspešno sezono, ampak če začneva samo z njihovim free agencijem, prestopnim rokom, temu, kar so naredili poleti, pa če pogledava najprej spremembe v front officeu, na trenerskem položaju, na vodilnih položajih in potem še, kaj je ta nov front office naredil poleti, katere igralce so pripeljali, je to jaboko zaenkrat zelo kislo oziroma precej bolj kislo kot sladko. Kaj bo pa Luka iz tega naredil, kako se bo vrnil Porzingis, ali lahko morda kasneje izpeljejo kakšen trade, ki bo malce spremenil napovedi za to sezono? Vse to so določene neznanke, v katerih bova pa zdaj malo predebatirala, Anada. Za začetek verjetno najbolje, da pogledava, kako se je ekipa spremenila od lanske sezone, namreč pripeljali so Sterlinga Browna in pa Reggia Bullocka, na koncu dodali še Mosesa Browna in pa Nilikino, Franka Nilikino iz New Yorka. French princa oziroma Frankie Smokesa. Tako, pri tem je treba povedati tudi, da so obdržali Tima Hardawaya. In to je v bistvu bolj kot ne to, kar je Dallas naredil to poletje. Sej, pričakovalo se je veliko novo vodstvo, se pravi GM in pa nov trener, vsi so napovedovali, ja, to sta dve osebi, ki jih imajo vsi zelo radi v ligi in račun tega bomo sigurno pripeljali koga pametnega, ampak na koncu so neke manjše nadgradnje ekipe, ampak ne govorimo nadgradnje v stilu, da pridemo iz ekipe, ki je prišla v prvi krog do recimo konferenčnega finala, ampak govorimo, da je mogoče to ekipa, ki v prvem krogu dobi mogoče eno tekmo več oziroma zgubi za manjšo razliko, kot bi sicer, ni pa to zdaj nek res hud presežek. Veliko se je potem omenjalo tudi o tradu Dragiča, ki pa ja, se na koncu ni realiziral oziroma vsaj glede na prihod Nilikine izgleda, da vsaj še na začetku se to ne bo zgodilo, in ekipa je bolj kot ne po sposobnostih zelo podobna tisti lanski, tako da vse očitno polagajo na to, kako bo v bistvu naredil Luka Dončić preskok glede na lansko sezono in pa ali lahko Porzingisa vrnejo v neko formo, kar pa spet ima zelo veliko vprašajčko zraven. Ja, od Harrisona in Kida, novega GM-a in novega trenerja, so mnogi pričakovali, da zaradi tega, ker Carlisle ni ravno najbolj priljubljen trener med igralci v ligi, seveda, da bi to lahko morda pomenilo, da bi kakšen igralec, kakšno večje ime, se odločilo za prihod v Dallas.
ampak vsaj za enkrat to še ni bilo vidno. Zdaj, roko na srce, ta free agency tudi ni ponujal boh ve kaj, želeli so pripeljati Kyla Lowrya, potem pa, ko se je Lowry odločil za prihod v Miami, preusmerili tarčo, naciljali Gorana Dragiča in pripeljali, ja, že omenjena si jih omenil, Sterlinga Browna in Bulloka, Mosesa Browna, tudi centra, ki bo verjetno tretji, morda četrti center v rotaciji. Powell, Willie Cauley-Stein in Bobby Marjanović imajo tukaj verjetno še vedno prednost, pa tudi vprašanje je v moderni košarki seveda, koliko ima smisla imeti več centrov v postavi. Zdaj z Nilikino, ki si ga tudi omenil, imajo 16 igralcev v postavi. V postavi imajo lahko za redno sezono prijavljenih 15 igralcev, tako da nekdo bo še odpadel. Imajo še dva two-way playerja. One dva ne bosta dobila priložnosti oziroma če jo bosta, pomeni, da je nekaj šlo na robe s kakšnimi poškodbami. Tako da ta ekipa, ja, Blaž, se strinjam s tabo, težko rečemo, da so izboljšali ekipo, tisto glavno potrebo, secondary ball handler, sekundarni playmaker, ki bi lahko malce razbremenil Luko, ki bi lahko poskrbel, da napad tekoče teče, tudi ko Luka sedi na klopi, ali pa, ko se obrambe odločijo za agresivno podvajanje, pokrivanje po celotnem parketu, razne oblike zone, ki so jo lansko sezono oziroma že nekaj preteklih sezon proti njemu poskušali, vemo, triangle and two, box and one, res so se obrambe prilagodile tako, da so na nekaterih tekmah vse posvetile samo temu, da so zaustavile Dončiča in puščale ostale igralce povsem same. Zato sem jaz pričakoval, da bodo nekaj naredili tukaj in pripeljali še enega organizatorja, ampak ja, tale prihod Nilikine, ki roko na srce ni sposoben igrati vloge sekundarnega playmakerja, seveda pomeni, da so nekako poskušali to lukno zapolniti, ampak je niso. To je marginalen podpis, ki mislim, da ne bo nad spremenil, odličen obrambni igralec, ki je pa skoraj da povsem neuporaben v napadu in mislim, da najbolje kaže, kako problematičen je zaradi svojega napada to, da ga Thibodeau v New Yorku, ki vemo, da slovi kot obrambni trener, daje poudarek predvsem igri v obrambi, pa se ga je odpovedal in ga kljub njegovi odlični obrambi ni želel zadržati v moštvu, ker je v napadu tako nekoristen. Ja, ne nazadnje, kako dober je v obrambi, smo lahko videli tudi zdaj na olimpijskih igrah, ko je Slovenija igrala proti Franciji, kjer je imel Luka Dončić z njim ogromno težav, ko so ga Francozi spustili na ne. Velik razpon rok ima, zelo je močan, zelo je gibljiv in Luka, ja, je imel nemalo težav z njim, ampak ni pa igral veliko ravno zaradi tega, kar ti omenjaš. V napadu pač ne da ničesar, tako da so ga v bistvu poslali notri samo zato, da je tista tečna muha, ki utruja Dončića, tistih nekaj minut in to je to, ne. In kaj več, verjetno pač od njega ne moremo pričakovati niti v Dallasu. Na olimpijskih igrah je on igral manj kot 7 minut proti Sloveniji in njegova statistika je bila totalna nula. Nič točk, nič skokov v obrambi, nič skokov v napadu, nič asistenc, no, ja, tudi brez izgubljene žoge, ampak tudi nič ukradenih in nič blokad. Tako da ne vem, koliko vpliva je on imel na koncu na predstavo Luke, ampak je dodal svoje, recimo, k tisti obrambi, ampak tisti tekmi je Luka imel 18 podaj in odigral eno najboljših playmakerskih predstav vseh časov, ko govorimo o olimpijskih turnerjih. Ne samo 18 podaj, ob tem samo eno izgubljeno žogo. Take playmakerske predstave, ja, so redko videne, ampak da se ne bova na olimpijske igre vračala, Nilikina... Mislim, Nilikina je na olimpijskih, kar je na Dončiću igral obrambi, je igral dobro. Takrat Dončić ni naredil veliko, ampak ravno kot si omenil, pač igral samo 7 minut, ne, ker pač je neuporaben posod druge, ampak pravim, tisto malo, kar pa je pokrival Dončića, pa se jaz prav spomnim, prav v možganih imam noter zapečateno tiste situacije, kako ga je pokrival, ker sem rekel, pismo, takole Dončića pa ni še nobeden prejel na teh olimpijskih igrah in mislim, ampak hočem lih to, ta kontrast, ne, da je pač res dober v obrambi, ampak je tako zelo hudičev velik manjko v napadu, da je pač na koncu neuporaben, tako kot Michael Kidd Gilchrist, ki
ga je imel Dallas še dve sezoni nazaj. Ja, sezono nazaj. V balončku je še igral, tudi odličen obrambni igralec, ampak to, da je igral v balončku, je bila posledica poškodb v ekipi, ker ja, zaradi pomankljivosti v napadu ne more igrati kakšne resne minute, še posebej ne v playoffu. In tukaj pridemo že spet do tega, da jim še vedno manjka en secondary ball handler in da jaz mislim, da bi morali precej več narediti in riskirati kakšnega od njihovih mlajših igralcev, zato, da bi pripeljali Dragiča. Ne samo zaradi tega, kar bi Goran lahko pripeljal na parketu tej ekipi, vodja na parketu, še vedno odličen igralec. Mislim, ne smemo pozabiti, da je Goran manj kot eno leto nazaj, lanskega oktobra še igral finale, potem vemo, se nažalost na prvi tekmi finala poškodoval, ampak do finala bil, ja, če ne, najboljši igralec Miami-a, pa verjetno njihov drugi najboljši igralec, zagotovo je bil najboljši igralec v nekaterih serijah na poti do finala, ampak bil je najboljši strelec ekipe na poti do finala. Jaz mislim, da je bil do finala tudi njihov najboljši igralec. O tem bi lahko diskutirali seveda zaradi tega, ker je v Miami takrat njihova igra slonela na tej trojici, veliki trojici, če tako rečem, Butlerju, Bemu in Goranu in so bile njihove naloge precej enakomerno razporejene, dolžnosti, tudi breme, ki so ga nosili, je bilo relativno enakomerno razporejeno, ampak tiste ključne koše je takrat Goran dosegel in bil seveda že spet zopet najboljši strelec, manj kot eno leto nazaj. Potem vemo, tista škodba v finalu in jaz mislim, da je glavni razlog za nekaj slabšo sezono Gorana bila tudi ta poškodba in to, da je potem praktično en mesec kasneje pa že začel novo sezono. Novembra so že začeli novo sezono lani. Tako hiter obrat, tako malo premora, da preprosto ni mogel rehabilitirati to poškodbo do take mere, kot bi jo lahko seveda, oziroma kot jo je v tem poletju, ko pa je imel precej več časa, da je rehabilitiral vse poškodbe in jaz mislim, da če bo zdrav naslednjo sezono, pa to je en hot take, ki sem ga že povedal, mislim, da bo imel boljšo sezono kot Lauri. Zdaj, seveda ne vemo, kakšna bo njegova vloga v Torontu, Goran je že v Torontu. Sezono bo skoraj da zagotovo začel v Torontu, zdaj ali jo bo končal je druga zgodba, ampak mislim pa, da začel pa sigurno. Preprosto nima smisla za Toronto, za Masaja Ujirija, ki vemo, da je prekaljen maček, prekaljen GM, predsednik kluba, ki ponavadi zmaga vse trade oziroma transakcije, ki jih izpelje oziroma večino izmaga, tukaj je zelo uspešen in seveda ni naiven ali neumen, da bi takega igralca kot je Goran pustil za nič, ker lahko zanj nekaj dobi, če ne drugega lahko dobi enega profesionalca, ki bo dober locker room leader. Še posebej, ker vemo, da je Goran zelo timski igralec. Goran enostavno skloni glavo in naredi tisto, kar ekipa rabi od njega. Je pač res tisti pravi profesionalec, ki ga nikoli ne boš slišal jokat, se pritoževat, oziroma tako bom rekel, takrat, ko se on pritoži, da je nekaj narobe, takrat je nekaj hudo narobe, kot je recimo bilo to v Sansih, ko je takrat zahteval javno trade. Načeloma pa nikoli od njega ne boš slišal nič slabega, glede ekipe vedno bo pomagal ekipi 100% in to tudi GM-i v ligi ve. Da je Goran je karakterno tak tip igralca, ki enostavno bo naredil tisto, kar mu v narekovajih ukažejo in to bo tudi sedaj v Torontu, se ne bo nič drugače dogajalo in situacija je pa zdaj taka, kakršna je in jaz mislim, da se bo reševala ob koncu prestopnega roka oziroma roka, ko lahko še menjajo igralce v ligi, kjer pa zna Goran potem biti zanimiv za ne samo Dallas, ampak tudi marsikatero drugo ekipo, ki bo se na koncu potegovala za visoko vrstitev v končnici. Ja, buyouta definitivno ne bodo izpeljali, to je jasno, Masai Ujiri, ko sem dejal, ni naiven, da bi za igralca, za katerega lahko nekaj dobi, da bi ga pač praktično spustil za nič, tudi če bi Goran pustil veliko denarja na mizi, še vedno lahko za nekaj dobijo preko trejda v tistem trade deadline-u, naslednjem prestopnem roku, ki se bo začel tam nekje sredi februarja, naslednje leto, konec februarja, mogoče tam nekje po
All-Star premoru oziroma med All-Star premorom se začne ta prestopni rok in če mu seveda uspešno dvignejo ceno v ekipi, res lahko zani stržijo kakšnega mladega igralca, morda pa celo kakšen second round pick. Ni nemogoče in to je pa tisto, kar zdaj Dallas ni bil pripravljen žrtvovati. Zdaj, pikov niti nimajo, ampak niso bili nobenega igralca pripravljeni poslati, verjetno bi morali Paula, pa še kakšnega mladega igralca. Omenil si, Blaž, koga so pripeljali, vemo, kakšna je njihova postava, kdo je v postavi. Meni se recimo ne bi zdelo škoda Tyrella Terryja ali pa Josha Greena, njihova lanska draft pika, poslati v Toronto skupaj recimo s Paulom za Dragiča. Mislim, da bi to še vedno bil dober trade za Dallas, ampak oni tega preprosto niso pripravljeni bili narediti. Bomo pa videli, koliko jih bo zdaj to stalo naslednjo sezono. Jaz prez tega sekundarnega playmakerja ne vidim nekega resnega, kvalitetnega preskoka, ki ga lahko naredijo. V rednem delu sezone mislim, da bodo lahko še uspešno igrali. Ti si že rekel, Blaž, večino bo zopet odvisno od Luke Dončiča in preskoka, ki ga bo on letos naredil vsako sezono, je do zdaj izboljšal svojo igro, dodal nekaj svoji igri. Mi smo, mislim, da dovolj o tem govorili, o napredku, ki ga je naredil pri metu iz pol razdalje, kako je praktično zdaj v napadu brez pomankljivosti oziroma brez luken je tisti pravi ne samo 3-level scorer, ampak 4-level scorer, ker ne samo da meče trojke, meče uspešno s pol razdalje, izjemno uspešno s pol razdalje in zelo uspešno zaključuje izpod obroča, on tudi daleč iza črte za 3 meče, tudi iz 10 in več metrov in zadeva tudi take mete, tako da takih 4-level scorerjev je zelo malo in zdaj seveda vprašanje, kaj bo Luka dodal naslednjo sezono, kaj bo izboljšil to sezono, kako bo naslednjo sezono delo te soigralce boljše. Luka bo zdaj imel okoli sebe dovolj ostrostrelskih orožij, da mislim, da lahko dvigne tudi svoje povpreče podaj. Luka bo mogel biti MVP kandidat naslednjo sezono, resen MVP kandidat od samega začetka, ne tako kot lansko sezono, ko je začel slabše pripravljen sezono in prvi mesec ni bil roko na srce MVP kandidat, potem pa odigral kot eden od dveh, morda največ treh najboljših igralcev v ligi. Naslednjo sezono bo mogel tako igrati od samega začetka in morda, če bo Dallas res želel narediti nek preskok kot najboljši igralec v ligi. Ko ravno omenjaš MVP-ovstvo, Luka Dončić tudi letos pred sezono je na stavnicah v Vegasu najviše pozicioniran igralec, se pravi z največjo verjetnostjo, da bo MVP na koncu. Ima skoraj dvakrat nižjo kvoto kot Kevin Durant, dvakrat nižjo kot Giannis Antetokounmpo in Steph Curry, potem pa prihajajo še Embiid, James, Jokić, Lillard, se pravi, ja, spet ga stavnice uvrščajo na sam vrh, ob obok samim bivšim MVP-om in odličnim vrhunskim igralcem, tako da pritisk bo ponovno velik na njemu, to je dejstvo, vsi pričakujejo od njega. Tako kot vedno v njegovi karieri. Tako, ampak se mi zdi, da kljub temu, da v Dallasu zatrjujejo, da imajo dva zvezdnika in da bo veliko, da si bo ta delila odgovornost in tako naprej, jaz mislim, da ta Dallas je še vedno ekipa Luke Dončića in še vedno bo vse odvisno od tega, če bo Luka dobro igral, bo Dallas igral dobro, če bo zraven prišel še KP, potem lahko Dallas naredi še pol koraka do en korak naprej, ampak še vedno glavnino, recimo, če razdelimo sezono na 10 korakov, 9 od 10 bo odvisno od Dončića, potem ostali tisti en manjši pa od Porzingisa, tako da gledali bomo nekaj podobnega kot lani. Še vedno mislim, da bo igra nekoliko bolj kolektivna, kot je bila pod Carlisle, predvsem če gledamo na to, da je Kokoškov pripeljan ravno zaradi tega, da bo napadalni trener, da bo skrbel za napad te ekipe, ampak ja, še vedno pač bo preveč odvisno od Dončića, no? In to pa je vse zaradi razlogov, ki si jih pa tudi ti že omenil. Nimajo, se pravi, playmakerja sekundarnega, nimajo dovolj, bom rekel, kvalitete okoli Dončića in enostavno pač ja, upam, da tako kot si ti rekel, da se Pavel in Porzingis vrneta na nek dober nivo, s katerim lahko odigrata pač spodobno sezono in potem morda dodata še nekaj več v playoffu in potem s Hardawayom zraven, ja, lahko kaj naredijo, ampak
še vedno pa mislim, da je ekipa enostavno sestavljena na način, kjer bo preveč odvisna od Dončiča in zdaj, preden se začnem zdaj še 21-tič ponavljati, bom v bistvu ti zastavil eno vprašanje. Kaj misliš, da je plan tega trenerskega štaba za Porzingisa? Misliš, da bojo več igrali na njega kot v raketi, se pravi polstap, ali bojo nekako probali zgraditi sistem, kjer bo on igral to, kar smo upali, da bo igral, se pravi nekoga, ki bo igral dobro v obrambi, bil rim protektor in potem na drugi strani z utekanji in pa z metanji trojk nekako širil prostor, se pravi bil neke vrste, v bistvu ena par glav višja verzija Kleja Thompsona, ali misliš, da bodo recimo, ne vem, naredili vse skupaj, tako umetno ustvarili dva zvezdnika, kjer bo, ne vem, Luka imel na voljo 10 metov, pa Porzingis 10 metov, pa ne glede na to, v kakšni formi bosta. Mislim, vprašanje je tukaj zelo veliko, no, ampak me zanima tukaj tvoje mnenje. Ja, ne se Kokoškova, ki si ga omenil, tudi o njemu bi morala nekaj reči. Mislim, to je ena od dobrih potez, vsekakor. Pripeljali so nekoga, ki odlično pozna Lukovo igro, ki tudi odlično pozna Luko. Luka, mislim, da je parkrat omenil v različnih pogovorih, da se je preko sporočil še vedno redno slišal, se še vedno redno sliši s Kokoškovim, tudi ko ni bil, tudi ko je bil trener recimo v Phoenixu in potem v Fenerbahčeju. In mislim, da bo on tukaj zagotovo lahko našel neko rešitev v napadu, ki ne bo počivala na tem, da bi recimo Porzingis dobil 6-7-8 postapov na tekmo in da bi igral tako, kot je igral recimo v New Yorku, tako igro, kot je igral v New Yorku, ker vemo, da so nekaj časa z njim igrali še Triangle, ko je bil Phil Jackson še tam, tako da to so zastareli koncepti, ki v moderni košarki niso več uspešni. Zato, ja, nek supersized Klay Thompson bi bila idealna vloga zanj, če pa temu dodamo še nekaj več pikerolov, če bi se še malce bolj pogosto odvajal pod obroč, napadal obroč, otekal, tako kot si ti rekel, morda v tranziciji več tekel in na ta način dobival več metov, to bi bilo idealno, ampak zato bi tudi on mogel biti atletsko, fizično, odlično pripravljen, brez strahu pred poškodbami, ki je očitno nanj, če ne sama poškodba, pa strah pred to poškodbo je očitno zadnjo sezono nanj moral nekaj vplivati, ker je preprosto bil manj agresiven pri napadanju obroča, bolj boječ pri blokiranju nasprotnih igralcev, pokrivanju rakete, prepočasen pri prevzemanjih. Bil je največja luknja, največji problem Dallasa v obrambi, čeprav so ga pripeljali ravno kot tistega, ki bi recimo popravljal napake v obrambi drugih in bil tisti detektor pod obročem, ki bi strašil nasprotne igralce pred prodori in preprečeval seveda lahka polaganja, zabijanja pod obročem, če bi prebili nasprotni igralci zunanjo linijo, torej pokrival hrbet svojim branilcem in bil na nek način poveljnik Dallasove obrambe. Oni so pravzaprav želeli, da bi postal tam kandidat za obrambnega igralca leta, ali pa vsaj za eno od dveh najboljših obrambnih peterk leta. In prvo sezono po poškodbi je, vsaj večji del sezone, ko se je vrnil, je bil zelo koristen detektor, če uporabim že spet to angleško besedo. In če bi on spet postal to, potem, Blaž, ti si rekel 9-1, koliko bo odvisno od Luke, koliko od Porzingisa, če bi recimo Porzingis postal tisto, kar si želijo vsi navijači in vodstvo kluba in verjetno tudi njegov soigralci, da postane, potem bi lahko to bilo 7-3, 6-4. Idealno pa bi bilo, da bi imeli dva superstara, dva enako pravna superstara, ker to je tisto, kar seveda rabiš za to, da osvojiš naslov, ali pa če ne dva superstara, pa vsaj drugo in tretjo opcijo na nivoju recimo Jrue Holidaya in Chrisa Middletona. To sta recimo dva igralca, ki sta na All-Star nivoju, ki sta tudi znatno
prispevala k temu, recimo, zadnjemu naslovu Bucksov, če vzamemo ta primer kot ekipo, kjer je samo en tisti pravi superstar. Ampak imaš pa potem še dva zvezdnika, pa tri, štiri igralce, ki lahko začenjajo v šampionski ekipi. They have a squad, imajo ekipo, česar pa Dallas nima. Nima pa tudi dveh superstarov. Oni so šli v to smer dveh superstarov. In potem roleplayeri, ki niso tako kvalitetni na ostalih pozicijah. Lakersi so pa primer ekipe, ki vse gradijo okoli dveh superstarov, Lebrona in Antonija Davisa. Tako kot je Dallas računal z Luko in Porzingisom, ampak Luka je Lebron, če tako rečem. Luka je superstar, Luka je svoj del pogodbe oddelal, ni pa seveda Porzingis niti približno tako dober kot Davis. Če bi Davisa zamenjal s Porzingisom, oziroma če bi Davisa pripeljal v to ekipo s povsem istimi igralci, bi pa jaz rekel, da je to ekipa, ki se lahko resno bori za naslov, ki lahko resno računa na prvo ali drugo mesto na zahodu. Zdaj, kako bo igral Porzingis naslednjo sezono, je tisto glavno vprašanje, to sva že večkrat rekla. Treba je povedati, da je to prvo poletje po res dolgem času, ko je bil zdrav. Ko je sezono predtem zaključil zdrav in imel celo poletje na voljo čas za priprave. Tega ni imel od tiste poškodbe v New Yorku 17-18 sezona. Od takrat naprej ni imel poletja, ko bi bil povsem zdrav, tako kot letos. In to lahko morda nam daje kanček optimizma, da vendarle bo na koncu to razmerje, tako kot sem rekel, morda 7-3, 6-4. Če bi bilo pa 5-5, to bi pa pomenil, da imajo Lebrona in Davisa, da imajo dva superstara. Ne vem pa, če se lahko kateri od preostalih igralcev dvigne na nivo recimo Chrisa Middletona ali pa Jrue Holidaya, da bi imeli pa vsaj potem dva igralca še, ki bi bila, pa ne rečemo čista all-star, ampak borderline all-stara. Da bi vsaj Porzingis pa recimo Tim Hardaway odigrala sezono, ko bi lahko rekli, jaz sta pa kandidata za all-star nastop. A veš, Blaž, to je pa druga opcija, ampak kaj od tega je bo realno, kaj od tega je sploh realno, da Porzingis postane superstar, verjetno se vsi strinjamo, da to ni zelo realno. Da pride vsaj do nekega borderline, mejnega all-star nivoja, pa da Tim Hardaway še malce dvigne svojo igro, ali pa morda v oklepajih, da jim uspe pripeljati Dragiča v trade deadline in da to še malce dvigne ceiling in seveda, da Goran odigra še eno sezono ali pa en playoff potem, tako kot je odigral lanski playoff v Miamiju. To lahko spremeni zadeve, ampak to so vse neznanke, na katere bomo dobili odgovore šele, ko se bo začela sezona, pa ko bomo si lahko pogledali, ne vem, 5, 10, 15 tekem. Vedno je na začetku sezone, povsem na samem začetku težko delati kakšne ocene, ampak mi jih bomo, pa bomo verjetno tudi overreactali in preveč reagirali na kakšne stvari v eno ali pa drugo smer, ampak neke realne ocene pa Blaž se veš, vedno tudi rečeva, tam po 10, 15 tekmah bomo lahko šele resno rekel ali pa videl, kakšna bo ta ekipa in kakšen je njihov, oziroma bo njihov domet. Ja, in zdaj, Mija so bila v bistvu dokaj negativna okoli Dallasa, recimo na drugi strani Amerike pa so mediji dosti bolj naklonjeni tej ekipi. Ne, na zadnji ESPN, njihova lestvica jih ima trenutno na četrtem mestu na zahodu, se pravi, pričakujejo, da bodo na koncu sezone pristali na četrtem mestu, kar je rahlo presenetljivo, ampak očitno so dosti večji optimisti glede celotne situacije s Porzingisom kot midva. Ne nazadnje tudi jaz, ko sem omenil tisti 9-1 primerjavo, sem pač mnenja, da Porzingis enostavno mislim, da se ne bo vrnil na nek hudo visok nivo, lahko, da bo narobe, ampak ko gledaš, kako igra, enostavno fizično mi deluje po korak počasnejši, nekoliko manj skočen, kot je bil recimo še v New Yorku ali pa tudi takrat v Bablo. Mislim, da enostavno pač ponavadi je pri teh visokih igralcih, da z leti, sploh če so poškodovani, enostavno pač hitreje nazadujejo kot pa manjši igralci in jaz mislim, da se je pri njemu to že počasi začelo in tudi zaradi tega pač nisem optimist. Lahko, se veš kako je, ne? Genetike enostavno pač ne moreš premagati, ne glede na to, kako hudičevo močno treniraš.
Želim si pa seveda drugače, no, da ne bo slučajno nekdo narobe razumel, pa želim si dobrega Porzingisa, želim si dobre ekipe Dallasa, dobrih predstav, ampak enostavno, jaz sem bolj pesimistične sorte, tako da jaz mislim, da ja, nisem najbolj prepričan v to. To misliš generalno bolj pesimistične, ali sam, kar se gre za Dallas, ne vem, za jaz nekaj si ciljo? Pa oboje. Raj pričakuješ slabšo sezono in si potem prijetno presenečen. Ampak, tako je. Ja, ja, ampak ena stvar je zanimiva pri teh predsezonskih napovedih. Omenil si tudi napovedi stavnic za MVP-a, kjer si povedal Luka zopet na prvem mestu. Ta ESPN-ov power ranking tudi na NBA-vem, NBA.com power rankingih je Dallas na četrtem mestu pred začetkom sezone, ampak ne vem, koliko so te predsezonske napovedi na koncu relevantne, namreč zanimivo je, da ne pri MVP napovedih na stavnicah, možnostih, ki jih dajo posameznemu igralcu stavnice, recimo Jokić, lanski MVP, ni visoko, tam nekje na 8., 9. mestu, pa lani tudi ni bil visoko. Podobno recimo Denver Nuggets so na 6. mestu. Mi je bilo zanimivo, da jih tako nizko vidijo analitiki ESPN ali pa NBA.com v primerjavi recimo z Dallasom. Zdaj, res, da tukaj poškodba Murraya zagotovo igra vlogo, ki se ne bo vrnil še na začetku sezone, morda se bo vrnil šele tam nekje pred koncem sezone, ampak konec koncev vendarle imajo The Reigning MVP-a, aktualnega MVP-a in so ekipa, ki je nazaj pripeljala Aarona Gordona, imajo Michaela Porterja Jr., mislim, imajo več talenta, kot ga ima Dallas. Če gledamo samo pozicijo za pozicijo, igralca za igralca, tudi če upoštevamo poškodbo Murraya, se mi zdi bolj nadarjena ekipa. Res je pa, da Nuggetsi nimajo Dončića, zdaj mnogi bojo se razjezili, rekli, pa se imajo Jokića, ki je isto dober kot Dončić, ampak tukaj bi pa zapadl v eno povsem drugo debato, pa te debate ponovadi so zelo dolge in jim ne pridemo do konca, ko delamo razne rankinge igralcev in je fair in dobro, da počakamo še kakšen podcast s temi rankingi predsezonsko recimo napovedjo najboljših igralcev, ki jo bomo tudi naredili. Jaz bi samo rekel, da me na nek način ne preseneča tako visoka pozicija Dallasa in vidim nek možen scenarij, kjer lahko sezono zaključijo kot ekipa s prednostjo domačega parketa, torej top 4 ekipa zahoda. Če omenim samo prve tri ekipe še na teh power rankingih, pred Dallasom analitiki vidijo Utah na 3. mestu, Los Angeles Lakers na 2. in Phoenix Suns na 1. mestu in tukaj bi tudi rekel, da so poškodbe lansko sezono res močno vplivale, ne samo poškodbe, tudi COVID močno vplival na sezono, zato me ne bi presenetilo, če bi Dallas, ki je po tistih težavah s COVIDom, vendarle zaigral bolje in tisti drugi del sezone odigral na nivoju top 4 ekipe zahoda. Dejansko so v tistem drugem delu sezone, recimo, če gledamo zadnjih 50 tekem, bili top 4, top 3, 4 ekipa v tistem obdobju. Zato je to tudi en faktor, Blaž, ki ga velja omeniti. Po drugi strani pa omenjam to tudi zaradi tega, ker so Phoenix Suns bili ekipa, ki pa lansko sezono praktično ni imela povsem nobenih težav s COVIDom, vsi njihovi igralci so bili med samo sezono zdravi, potem pa v playoffu njihovi nasprotniki so kot po pravilu bile ekipe, kjer so se glavni igralci poškodovani. Lakersi, LeBron, pa potem še Anthony Davis. Denver je bil brez Murraya, smo že omenili, Clippersi so bili pa brez Kawhija in Phoenix Sunsi so zagotovo prišli v finale tudi na račun teh poškodb, ki vsako sezono odigrajo določeno vlogo, ampak se mi zdi, da v kombinaciji s COVIDom in vsemi temi poškodbami je to na nekatere ekipe dosti bolj vplivalo, če gledamo poprečno sezono.
v pozitivnem ali pa negativnem smislu, in mislim, da lahko sam se damo kot primer ekipe, na katero je to v pozitivnem smislu vplivalo, in Dallas kot ekipe, na katero je to v negativnem smislu vplivalo. Res je, da so bile ekipe, ki so od tega še bolj profitirale ali pa imele še več težav. Tudi to je res, recimo, Miami je imel ogromno težav lansko sezono s poškodbami in COVID-om. Morda še več kot Dallas, ampak ni pa dosti takih ekip, no. Tako da to je nek faktor, Blaž, zaradi katerega jaz mislim, da lahko Dallas sezono konča kot top 4 ekipa, ampak ja, kaj bo pa potrebno za to, da se to zgodi, pa vemo. Ampak vprašanje je pa potem seveda playoff. Tukaj se pa pokažejo tiste pomankljivosti pri sekundarnih playmakerjih še toliko več. V playoffu se pa res ekipa lahko odlično pripravi na nasprotnika, ni nobenih presenečenj, kjer se vse ve v nasprotniku in kjer je obramba naštudirana do zadnje potankosti, kjer so rotacije še toliko hitrejše, prevzemanja in res stvari, vemo, se rečemo, v NBA se igrata dve sezoni, redni del, potem pa playoff. Obramba v playoffu je nekaj povsem drugega, zraven pa še sodniki očitno sodijo dve sezoni, ker, vemo, potem v playoffu pustijo mesarsko klanje, medtem ko v rednem delu sezone pogosto, ja, pihneš na igralca, pa so prosti meti. In tukaj je pa tisto vprašanje, Blaž, kaj misliš, da lahko v playoffu naredijo? Konec koncev ni važno, kaj bojo oni naredili v rednem delu sezone. Lahko končajo kot druga najboljša ekipa ali pa prva. Pa če ne bodo potem preskočili prvega kroga, bo naslednja sezona objektiven neuspeh. To je tisto vprašanje potem rednega dela. Ne? Kako v bistvu se postaviti v pozicijo, kjer v bistvu ti odločaš svoje usodi v narekovajih. Ne? Dallas pač ja, je lani dokazal v seriji s Clippersi, da pač verjetno, če bi bil njihov nasprotnik do drug, bi verjetno imeli precej večje možnosti oziroma bi si skoraj upal trditi, da lani bi prišli v drugi krog končnice. Pač pokazali so, da so tako zelo dobri in ne nazadnje tudi tista sedma tekma, če ne bi bilo katastrofalnega meta za tri točke, ko jim enostavno pač nič ni šlo notri, bi mogoče celo izločili Clippers-e, a ne? Ampak spet pridemo do vprašanja, kaj če se to letos ponovno ponovi. Ali lahko zopet premagajo Clippers-e? Ja, jaz mislim, da ne. No? In treba bo, mislim, res odigrati dobro v rednem delu sezone, da se postaviš v pozicijo, kjer dobiš nasprotnika, ki ga lahko premagaš, ampak se spraviti v to pozicijo je pa, ja, na zahodu vemo kako, a ne, na zahodu smo videli zdaj že zadnjih nekaj sezon večkrat, da pač vsak lahko premaga vsakogar in ne nazadnje tudi letošnja sezona na zahodu bo bistveno bolj konkurenčna, kot je bila lanska. Lakersi, AD in LeBron se vračata po poškodbah, bosta zdrava, bojo močni, Golden State, Curry, Clay se vrača, bodo močni, Clippersi so močni, Denver je močen. No, Clippersi, Blaž, ne bodo tako močni kot lansko sezono, ker bodo brez Kawhija in tudi tukaj Clippersi naslednjo sezono bi znali biti ugoden nasprotnik, če se Kawhi seveda ne bo celotno naslednjo sezono vrnil. Če bo izpustil celoten redni del sezone, se samo za playoff ne bo vrnil. Tako da zna se zgoditi, da naslednjo sezono ne bo igral. No, ampak še vedno, ne, ostal sem zdaj pri Clippersih, a veš, tukaj je še Utah, Phoenix, finalisti. Ja, mislim, pač enostavno tukaj bo mesarsko klanje, tudi Memphis zna biti dober, mislim, že lani so kazali, da pač lahko konkurirajo. Portlanda recimo nisi še omenil, ki prav tako meri na najvišja mesta. Ja, in mislim, ravno to hočem povedati, ne, zdaj, če postavimo bok teh ekip, ki so jih naštevala, Dallas, za koliko lahko rečeš, da je Dallas res boljša ekipa od njih? Ne prav veliko, a ne? In to je tisto, kar mene rahlo skrbi pred to sezono in pa seveda potem tudi v playoffu. Zdaj se spet vračava nazaj na tisto prvo poanto in ja, jaz, da odgovorim zdaj direkt na tvoje vprašanje, jaz mislim, da če ne bodo še nekaj spremenili v ekipi, jaz mislim, da več kot spet prvi krog končnice ne more ta ekipa doseči, razen, če bo Dončić oziroma razen, če vsi uni čeji, o kateri
katerih smo v bistvu govorili zdaj čez celoten podcast, in pa seveda tudi, če Dončić rata še boljši igralec, kot je že, potem morda dosežejo kaj več, in seveda, če je ugodna tudi pozicija potem po rednem delu sezone, če dobijo dokaj ugodnega nasprotnika, potem morda pridajo v drugi krog, ampak kaj več kot to pa jaz od njih letos ne pričakujem, in če gledamo samo kar je na papirju, nisem optimist. Ti si zdaj nanizal nekaj čejev, če potegnem črto pod te čeje, bi jaz rekel, da če bo ekipa zdrava, če bodo vsi igralci, ki jih imajo zdravi, in Luka imel sezono, kakršno vsi pričakujemo od njega, bodo top 4 ekipa zahoda in bi lahko imeli potem v prvem krogu tega mesarskega zahoda malce lažjega nasprotnika. In to bo tista prva bistvena stvar, seveda končati, tako kot sva že v bistvu rekla, končati čim više redni del sezone, za kar imajo dovolj talenta, seveda z MVP Luko v postavi. Dejstvo je, da za status resnega kandidata za naslov, konkurenta za naslov, rabijo več talenta, rabijo več izkušenj. Rabijo Gogija, mislim, da bi Gogi dvignil plato te ekipe, mislim, da te ekipi tudi še vedno manjka nek resni locker room leader, vodja v slačilnici, vodja na parketu, glas med igralci, ki ima avtoriteto, ki ga igralci spoštujejo, tega še vedno nimajo. Mislim tudi, da je Luka roko na srce še premlad in premalo izkušen, da bi lahko odigral tako vlogo. To vendarle pride tudi z leti in to jim še vedno manjka. Ne samo, ko govorimo o tem aspektu sekundarnega playmakerja, manjka jim tudi ta aspekt nekega vodje, ampak morda bo pa Luka tukaj tudi naredil nek napredek kot vodja na parketu v slačilnici. Blaž, tako kot sva, ja, zdaj se že malo vrtiva, povedala, kako bo s tem, bomo pa videli. Mi bomo zdaj s podcasti zopet redni, redno spremljali dogajanje v NBA ligi, pa tudi na tej strani Atlantika, Blaž, tudi kmalo kakšen podcast o prihajajoči sezoni ABA lige, Euro lige, CD-viti Olimpiji v Eurokupu, tudi o tem bova mogla kakšno reči, pa seveda nogomet, in vsi ostali popularni športi. Sezone so se na veliko začele, stvari se dogajajo. Mi se bomo pa potrudili, da bomo analizirali vse to dogajanje za vas. Bi še kaj dodal, Blaž, so še kaj pozabila? Mislim, da so bila tokrat res izčrpna, glede na to, da sva se začela že malo vrteti v krogu. Mislim, da nisva nič pozabila. Ja, res, začela se že malo vrteti v krogu, tako da je res idealno, da zaključiva tale podcast, potegne v črto in ja, ne pozabite se naročiti na naše kanale, da boste obveščeni, ko pridejo v novi podcast, in tako kot je Matej že omenil, nogomet, košarka tukaj, košarka v Ameriki, košarka posod, nogomet, tudi drugi športi, verjamem, da bo še veliko zanimivih športnih dogodkov do konca leta oziroma v tej prihajajoči sezoni, ki jih bo potrebno pokomentirati. In zanimivih gostov, tudi kmalo seveda zopet novi sogovorniki, stari sogovorniki, že v pretekli sezoni smo imeli ogromno zanimivih sogovornikov in enako tudi v prihodnji. Do takrat pa bi jaz rekel samo še adio. Živjo.